Kaj pa bi rekel za neka ta bolezenska stanja, duševna, a je velikrat, ali pa a je večkrat mindset vzrok, ali je neka kemijska nesreča vzrok? Se pravi, odvisno od katero gledamo. Če gledamo... Kaj je zdaj najpogostejše, recimo? Jaz mislim, da je zdaj bistveno več pogostejših te, ki pravzaprav niso neke motnje, ki niso nič več kot simptomi sami. Če gledamo bipolarno motnjo kot eno izved vrst depresije teh, ne vem, 1% ali pa še manj pojavni, ta je nevrološko-fiziološko povzročena, medtem ko depresija pa tako v splošnem zlasti vzdika pozitivne psihologije pa pomeni kaj, neuspeh v lastnih očeh, se pravi odnos do sebe. Ne? In odnos do sebe v smislu, da nisem. Ne? Ampak kaj je prej, kurel jajce, ne? To me zanima. A je prej, da imam jaz tako kemijsko strukturo, ki povzroči takšen odnos do sebe in svojega življenja? Mislim, da dober primer. Ali? To je vprašanje kurel jajce. Vprašanje, kdaj nek zunanji dogodek tako nasilno, invazivno vstopi v mojo mentalno strukturo, da podre tudi fiziologijo odzadi, traumatični in tako dalje, ali kdaj se tako ne, radikalno nekaj v moji telesni funkciji spremeni za to, da. Ne, ne, se pravi, fanti, ki kadijo travo ali pa grejo tako, neka količina, eni količini teh uživalcev se tako radikalno spremeni biokemija, da pač se pojavi šizofrenija. Ne. Oboje je možno, ker je to v bistvu pravzaprav en sistem in se mi zdi pravzaprav na nek način fascinantno, da še vedno dualistično razmišljamo, ker je ne, Spinoza že z Descartesom obračunal zelo kvalitetno in sploh ne bi bilo potrebno te delitve. Ampak se ti zdi pomembno, da veš vzrok, da lahko rešuješ težavo, ali ni pomembno? V večino ne. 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 Se pravi, so vedno iste rožice. Ti veš, zakaj si padel, pa si roko zlomil, a zdaj moraš ukvarjati s tem, zakaj si padel na ledenem. Se pravi, roka je vedno zlomljena, vedno roka ista. Roka je zlomljena, je pač pozdravljen. Nitko drugače je zlomljena. Veš, zakaj si to narobe naredil, hvala lepa na svide. Zdaj, če seš pa ukvarjal z, vsakokrat z poledenitvijo neke poti, pa s sabo nosil, ne vem, nahrbtnik soli po mestu, zato da si boš prej posolil, prej ne boš stopil, pa z derezami hodil po mestu in tako dalje, pa ne vem, če boš daleč prišel v življenju. To se itak strinjam, no, ampak bolj sem tako mislil, če se ponavljajo eni vzorci vsakodnevno, vsak trenutek, seb govoriš, nisem vreden, ali seb govoriš, to, nekaj se ti dogaja. Vprašanje, kateri del kateremu delu govori in kateri del misli, da je nevreden. Mm. Okay? Ne, ker tega si ne boš govoril, če v resnici ne misliš, da si. Ne, mislim, da ljudje tako rečejo, da dejansko je tak nasilen zvok, sam se dogaja. Ja, ja, to imamo zopet U, okay? Ne, se pravi, pri običajnih ljudeh je to normalna autoregulacija, se pravi, da jaz reguliram sebe, občutek lastne vrednosti do predmetnega okolja, zato se lahko umeščam, zato ne bom šel, ne, če vidva tekmujeta v neki ne vem kaj, se ne bom jasno terorino, ker vem, da nimam šansa. Ne? Okay? In zdaj, kakšen sem jaz v odnosu do vajo, nisem, ne, nisem toliko dober, nisem ok, tako dalje. Ne? In je to v bistvu večji del tega je dober, potem imaš pa ne, one na pol barinu, kjer pa to je. Se pravi, so neke duševne motnje, pri katerih imajo ekstremno morbidno razmišljanje. Jaz mislim, da je to napaka, da v bistvu mi psihologiziramo klinične izraze v obče življenje. Vse je neka travma, travm pravzaprav ni, ker travma je odprta rana, ne zaceljena rana. Okay. Se pravi, akutno, aktualno, ne? Se pravi, vse so za bistvo pravzaprav, ne? Skozi govorimo o travmah, nikjer jih ni v resnici. Kaj pa je pol? Travma je, to je, lahko je brazgotina že, če hočeš, to je pozdravljen, organizem sam po sebi pozdravi to, brez da jaz ne, se povezujem z... Sem, če mi travma povzroča... Če imam posttraumatski stres, recimo, gremo tako v ekstrem, verjetno ni dobro, mislim, nekaj ni pozdravljeno, ne? Moja duševno stanje ni zdravo.
ne veva, veva, da je disfunkcija. Ker ni funkcionalno. Ok, to je razlika. Okay. Nezdravo pomeni bolano. Vsi mi, vsi tri super zdravi, krasni, vrhunski fantje, ne? Lepi, ne vem kaj, ne? Se pravi, z vrsto kazalnikov zmogljivosti, verjetno da. Ne? Okay. Ja, ne? In zdaj, kak je stvar pa pri vas tudi ne delam. To ne pomeni, da ste bolni. Okay? To pač ni optimalna funkcija. Ne? Oziroma, ni optimalna funkcija v tistem trenutku za tisto predmetno problemsko situacijo. Okay. Druge pa je morda. Okay. A je biti zadovoljen, bom tako povedal, a je biti zadovoljen pol neko v tem kontekstu zdravo stanje? Ali je pač nezadovoljstvo najbolj del zdravo, človeške najbolj zdravo izkušnje? Stanje je, da se s tem sploh ne ukvarjaš. To je pol zadovoljstvo neko. To imam že nek odnos do nečesa, ne rabim ga. Sploh se ne rabim opredeljevati do tega. Ne, ne drugi lahko rečejo, ne? On je pa zadovoljen, ne? Ni depresiven. Ja, ali pa je depresiven, pa je zadovoljen. Kako pa to? Gre skupaj. Kako boš depresijo zdefiniral? Ja, ne vem, zdravnik je nekak z nekim vprašalnikom. Vprašalnikom. Ja. Okay. Ja. Ja. On je zadovoljen. Aha. Spravo, on reši vprašalnik, pa je depresiven, ko pa vprašaš, kaj si zadovoljen, reči tudi ja. Veš, koliko moten lahko dobiš, če greš testirati zdrave ljudi? Ja. Okay, pa zveči zvredo, pa zadovoljni. To so tudi takrat, ko je v 50-ih bila ta psihološka renesansa, so vsi, ki je v bistvu se začel ta trend teh testov psiholoških, so kar vsi ljudje ugotovili, da imajo neke... Da je neke narobe. Da je neke z njimi narobe. Ja. Ampak rad bi se vrnil na to, kako si rekel, a je boljš biti... Dobar, se ne vem, ampak hotel sem se vrniti na to, kar sem prej govoril, ta sinus funkcija. Ne? Jaz mislim, ti si da je, tam. Jaz mislim, da je dober, da si nezadovoljen, ker samo tako lahko postaneš zadovoljen. Ker če ti hočeš biti sit, moraš biti najprej lačen. In dober je, da niha v življenju to, a ne? Se pravi, ti sploh ne moreš, mislim, moraš imeti nek razpon, v katerem se gibaš. In jaz bi rekel, da ja, dober je biti mogoče kdaj, ne vem, celo leto malo depres, nezadovoljen, zato ker to te mogoče malo porine, da začneš iskati zadovoljstvo, ne? Ker če ne, nisi v gibanju. Ja, s tem se strinjam, kar se bojim. Ceniti. Niki Lauda je to, se ga spomnite, Dirkač, neprestano ponavlja, da je največji sovražnik kakršnega koli rezultata je zadovoljstvo. Okay? In je bil ves čas nezadovoljen, pa v resnici bil zadovoljen, z lastnim nezadovoljstvom, ali kako bi rekel. Imaš več teh lejerjev, metaperspektiv in potem, ko gremo tako malo binarno pojasnevati stvari, izgubimo perspektivo. Pol smo vsi zadovoljni. Ok, tudi če smo nezadovoljni. Vi ste lahko, jaz pa ne vem, kaj čist dobro misliš. Vseeno, važno, da jaz vem.